Matjaž, smučarski klub in tekma. Branik, prosim. Dober dan, gospa, je to Branik? Ja, je. Pozdravljeni, Štritofov Janko na tej strani, iz Lovrenca na Pohorju kličem. Ja, povejte. Mi smo imeli sestanek krajevne skupnosti in smo se pogovarjali, da bi mi tu organizirali eno tekmovanje. Ja. Ker jaz sem en poseg sem naredil tam v Goši, dol pri Rižnerovi žagi, pa imamo zdaj plac, tako da bi lahko smuk progo imeli. Ja. Ne, pa nas zanima, na koga se naj to obrnemo, da bi nam pomagal z nasveti pa to. Ker mi smo se že zmenili na krajevni skupnosti, smo tudi že sponzore, pa to smo se zmenili, da bi vsi malo skup stopili pa pomagali, ne. Kore se bi dal kosilo, moja nadstandardne postrvi 45 pa dalje. Moja žena bi tole žilne nagrade naredila, pripravila, ko ima frizerski salon, pa imela za stojn negovanje pričeske. Ja, kdaj pa bi meso tekmo? Ja, mi, za naslednje leto, ne, ker zdaj je tako prepozno. Za pozimi. To je najboljše, da se potem obrnete na m***l Matjaža. Lahko probam, če je zelo spodi, samo meni. Prosim. Halo? Ja? Ne, ni ga spodaj. Ni ga. Mhm. Pa to bi vi tekmo za koga naredili, za svoje te vaše? Ne, odprto je bilo, kdo bi se prijavil. Ker mi smo študirali, ko imate vi toto zlato lisico, pa je mi naredili za zlatega pesa. Pa bi steklarni vrgaški bi naročili, da nam pokale, tako je mu naredijo lesija, ne? Ker to bi bilo tradicionalno, vete? Da bi bilo tako povezano, lesi se vrača, ne? Kot neka simbolična. Ja, bi to imeli, pa tudi šopar Lize, kako ima pletilstvo, je se ponudila, da bi nam redila kape, šale, polovere, da bi bilo vse, logotip, pa napis, veliko tekmovanje za zlatega pesa, 04 ali pa 05, ne? Pač kdaj bi nam to skozi prišlo. Ja, na... Matjaža se obrnite najboljši, jaz vam dam kar njegovo številko, zdaj je zaseden še enkrat, tak vam bom reka. Še aprila imamo fiz tekme, od enega 5. aprila naprej, ga lahko začnete klicati. Pa mu razložite zadevo, pa se boste z njim malo pogovarjali, kako in kaj, ne? Vela, kak je pa vaše ime? Tjaša. Tjaša, gospod Tjaša, evo. Vas, gospod Tjaša, pa vam povabo kore si gorta na ribe, ko so res nadstandarde, 45 pa več. Kake ribe? Ja, postrvi, prave pohorske. Vete, kaj postari imamo pri nas? Mojega sina Fredija, ne, je not potegna, zadnjič ena smo volili na traktorsko vitlo unta vleči. Ja, res, mislim, režite, če zmete. Pa, kaj imate kakšno gostilno, kjer se dajate ribe, tudi normalno kupati? Ja, pri kore si. Pri kore so? Ja. Pa to res imate dobre ribe? Ja, odlične so. Vete, kak naredi, v koruzni moki noter. O, super, ja. Krasno. Pa pokapa z olem, pa totem olivnim, ne, sploh na delo, na desu, da je bilo maslo. Ja, to je puščavi, na ovinki. Kjene, puščava na ovinki, pred Lovrencem, ja, pred Lovrencem, gor, odlično, ne. Puščavo, potem pa prijemo še na zlatega pesa, v redu? Tako, super, evo, ja vam pa kore se bojo, da če gospod Jača prije, da vam bo pa rajt naredil. Da nam bo eno izven serijsko, izven serijsko, ker on naredi par kapel olivnega olja, pa malo šnopsa prek putne. Nek šnopsa, odlično, to ja. Je ta prava stvar. Res, vete, kako se to zapeče, škorja, pa to pok, ako suho ve, evo je, ko jejte. No, predvsem je vali šnops. Ja, ne, tesno pa prvi tako še, tesno pa jaz tudi doma kuham. Bote, halo? Ja, prosim. Ja, lahko pa prijete k meni na šnops. Ja, to pa skor že več ne upam. Vede, kaj šnops vam jaz, to spiješ, to je tako zapeče, kot je kjer z lopato, če skriš mazno. Časna beseda, to je noro. Joj, res, domače slive, imam svoje, nič naš, špricam. Nič naš, špricam, dobro. Edino malo so v Milani od apna, ble, ko sem toto, mi je prek špriclo, vete, ko sem zaščitil pred zajci, ljubje. Kak? Kako se pišete? Jaz kak se pišem? Štritofov Janko. Štritofov Janko? Ja, Štritof. Dobro. Po domače se pa reče pri pik zangleli. Štritof? Ja. Janko, no to vas bo pa veselje spoznati. Ja, meni pa si tudi veseli, da vas bom videl. No, super. Dobro, te pa, a bi vi prišli recimo za kako sodnico za totega zlatega pesa? Ja, se bomo zmenili, bomo videli, kdaj bo, ne? Aha, vredi. Dobro. Dobro, te pa, če imate veselje prenesli, bomo vam pa dali posebno plaketo zlati prinašalec. A vredi? Dobre, dobro. Je to pa vredi, ko že malo povedala, zakaj vela, gre, ne? Vela, prosim, dobro. Lepo. Vela, po 5. aprili ste rekli, ne? Tako, ne? Vela, dobro. Ok, hvala, adio. Pozdravljeni.